Pozdravljeni, dragi sledilci. Danes imam za vas eno zanimivo zgodbo. Namreč ljubezensko zgodbo, čisto resnično, nesrečno ljubezensko zgodbo, tako da jaz vam predlagam, da tole gledate do konca, ker se boste mečken nasmejali, tisti, ki ste samski, mogoče tudi kaj naučili, tako da mislim, da se splača pogledati. No. Tisti, ki me že dalj časa sledite, veste, da sem jaz včasih imel diskoteko. To je bila diskoteka Afrika v Trebnem, velika zadeva, 1700 ljudi je sprejela, popularna po celi Sloveniji, ampak to je že zelo dolg časa nazaj. No, zdaj, če vas kaj več o tem zanima, sem posnel en zelo zanimiv video, katerega naslov je Vzpon in propad diskoteke Afrika Trebnje. Tako da si poglejte to, na ta video sem dobil ful pohval. Jaz sem to mislil, da noben ga ne zanima, ampak ko sem pa objavil, sem pa videl, da veliko ljudi zanima. Tako da link je v opisu tega video posnetka, pa sem kliknite, pa si poglejte. No, jaz, ko sem imel to diskoteko, seveda sem bil vedno prisoten. Kdaj sem delal za šankom, kdaj sem se ga napil, kdaj sem bil malo za DJ pultom, kdaj sem sam kje sedel pa upazval, pač različno je bilo, ne? No, ampak, ker sem bil mlad, je seveda bil moj namen zmerem kakšno punco spoznati, osvojiti in tako naprej. Sem bil to skos napreži. No, in potem se tist dan, en dan je bilo, eno soboto, se spomnim, jaz stojim tam pri DJ pultu in pride ena lušna punca, da ima glasbeno željo. Sem rekel, ja, kaj pa bi. In se spomnim od Cher I Believe. Sem si mislil, kje si tu najdla, ker tu ni nekako v kontekst spadalo, ampak jaz sem DJ-ju rekel, moram reči, da sem tudi malo rešpektamu do DJ-ju, sem DJ-ju rekel, sem rekel, ti bi lahko dal I Believe od Cher. Je rekel, joj, zdaj še ne morem, lej narod pleše, bojo dol šli, ne, čeprav dober komad, oziroma še zdaj mi je všeč po mojem glih zato, ker me spominja na to punco. No, je rekel, lej, bom dal malo kasnej, sem rekel, ajde, probaj čim prej. No, in jaz pol ne rečem, lej, ti bo dal, ampak moraš še malo počakati, ko zdaj narod glih na ful pleše, pa on pa tret pa ne more. Je rekla, dobro. In jaz seveda to izkoristim in se rekel, da greva pa nekaj spit, ne. In točno še vem, kje sva sedela. To je bilo pri spodnem, ta velikem šanku. Dajte, tamle v kotu, tlele od mene 10 metrov stran, pa en štuk nižji. Tam sva sedela v separejčku. In jaz nakladal, usvajal, delal vtis. Čeprav je bilo pri meni tako, veste, če bi statistično delo gledal, ne, sem jaz veliko bolj špunce usvajal, ko sem bil pijen. Pač tako je, ne vem zakaj, ampak verjeten je nekaj na temu, ko si sproščen, nič ne gruntaš, kaj boš rekel, tudi kakšno neumnost rečeš, tako pa gruntaš skus in tudi ženske to ugotovijo, da si ti mal napet, živčen, seveda točno vejo, da jih osvajaš, ne? Pa mislim, da je pri puncah boš, če si sproščen in tudi, če morajo razmišljati, a me ta osvaja ali me ne osvaja. No in jaz te nalagam. Spomnim se tudi, da takrat nisem bil nič pijen. Ali pa
Mogoče sem z njo spil eno, dve pijače, lejte, to se ne spomnim čist v detalje, tako da ne bom nič rekel, tam sva sedela. Sploh ne vem tist komad pol, ali je bil ali ni bil, ampak vem, da midva se zadebatirava in se tudi muska vstav, kelneri grejo, vsega bilo že konc. Ona je bila pa z eno kolegico in ta kolegica jo je odzun čakala. Mislim, odzun v avtu je s svojim fantom in jo je prišla poklicati, dej gremo. Ona je rekla, lej, takoj pridem. Jaz takrat sem bil kar pregnan za ženske in sem si mislil, sem rekel, boljš, dlje, ki me bo čak, ki bo ta kolegica čakala to punco, boljš bo. Ker super bi bilo, če bi se skregale, super bi bilo, če bi se skregale za to, lejte, pač nekaj ostane v spominu, ne vem, to je moje mnenje in bi kar trdo drži. No in jaz pol tiščimo, no sem probal ljubčka jedeti, malo jo zalizati, po domače povedano, pa se je upirala, ne pa ne. Ampak glejte, se upam trditi, da to ni, da se tudi ona želela, ampak ni hotla, zato ker se v naših časih je bilo, pa je še zmrem tako gledam, tista, ki se je bila bolj upirala, več je bila vredna. Tista, ki je takoj dala, pa takoj bila za to, tista ni bila nič vredna in tudi moški smo vedno zaljubljeni v tiste, ki imamo najmanj šans. Tista, ki je pa zaljubljena v nas, nas pa čist nič ne briga za no. Pač tako je, tako sem jaz ugotovil, bi se kar upal trditi, da tudi če ni čist tako, je pa zelo tako. No, in ni popustila una kolegica, še ta drugič, pa ta tretjič prišla jo poklicati. Ona, evo, zdaj pa pridem. No, in pol na konc sva se zalizala in se tudi dogovorila, da se vidva naslednji dan, da jaz pridem v kraj, ker ona živi. Seveda ne bom povedal, kateri je ta kraj, ker, lejte, niti mal nimam željo, izdati identiteto te punce, tako da ne bom povedal, kjer kraj je. Rečemo tudi, je ime Valerija, čeprav je bilo drugač. Če bom jo kaj omenil, rekel Valerija. Tako da tudi ne bom točnih letenc omenil, da je to bilo tako, ker res nimam želje, da ne snemam to zato, da bi kdo to punco prepoznal, sama se bo noter prepoznala. Še en moj prijatelj, ki je zraven bil enkrat, ki bo te naprej šlišal, ne bi vedel, za katero se gre, tako da edin sama, če bo gledala ta video, se bo prepoznala. Pa če se slučajno bo, ne mi pa piše, no pa da vidimo, kaj ki počne. No in mi da tudi telefonsko, od mobitela, pa od, ne, samo od mobitela mi da telefonsko, kar se tiče pa službe, mi je pa povedala, kje dela. Ja, bom zdaj nekaj gruntam, kako je bilo, nekaj mi ne gre v glavo, pa vam bom pol povedal, kaj mi ni šlo. No, v glavnem midva se zmenila ob 12. Lejte, punca je bila drugač res lušna. Za žensko visoka, suha, lepa postava. Bila je ženstvena, tudi hodila je že tako, že ko se je sprehajala, tudi sama sebe je cenila, se je imela za lepo. Sej to drugač breko, mi ni všeč to pri ženskah, ampak ja, takrat mi je pa bilo, ne. Tako da je bila res lepa in tudi pol, ko sem se pogovarjal z njo, se lepo pogovarjala, delala pošteno, on tret, tako da
Jaz takoj pomislil, tole bi bilo za resno punco. Delala je tudi v eni priznani trgovini s cunjam, takrat v Ljubljani. Jaz sem ene dvakrat bil v tisti trgovini in tu so same hude bejbe delale in jaz sem vedel, da če tam, mislim, že takoj, če je rekla, da tam dela, tam se je vedlo, da tam sam one ultralušne lahko delajo in tudi, mislim, in tudi ona se to zavedala, je bila ponosna na to in to je večkrat ponovila. Neč pol ona gre, jaz grem tudi domov spat in ko se zbudim, seveda nekaj pojem, pol se pa lepo zrihtam. Živčen sem bil tako, da vam povedati ne morem, ker je bil velik dobitek v igri. Ne, jaz sem to punco res hotel za resno zvezo in lepa mi je bila toliko. In seveda, fantje smo mečken hecni, ne. Fantje tudi, ker nam je punca lepa. Pol kar hitro smo prepričani, da je tudi poštena, dobra, delavna. Vse na hitro mi pogruntamo vse ta boljše. In točno tako sem jaz od nje mislil. Je pa verjetno, če bi ista punca ne bila tako lepa, pa imela vse druge lastnosti, pa sploh ne bi unih teh dobrih lastnosti videl. Pač moški smo, mečken smo hecni, to priznam jaz. No in jaz živčen sem bil, a bo prišla na zmenek ali ne bo prišla na zmenek, ne. Vete, v življenju do takrat se mi je ene dvaka, trikrat se mi pa naredilo, da nikjera na zmenek prišla. Jaz sem tudi velik na te zmenke hodil, tako da ni to niti nič velika številka in tle mi je nekaj reklo, da ne bo prišla. Jaz letim kehnej, tudi si vzamem rezervo v času, sem 20 minut ali pa saj 15 minut prej prišel. In sem tudi kar direkt ke zapelil, kamor sva se zmenila, ker drugače sem jaz imel taktiko, jaz sem zmeram na zmenek 2 minute zamudil. Zmeram 2 minute, da je ona čakala, to se mi zdi dobra taktika, da je tudi malo živčna. In to živčna je, let, jaz sem take stvari tudi testiral in se upam trditi, da je tako. Spomnim se enkrat, z eno so zmenjena, da greva na morje. Pa sem malo, da jo poberem, pa to ni dolg cajta nazaj, malo, da jo poberem, mislim, zmenjena sem, da jo poberem, ampak jaz sem zanudeš mačken rekel, bom zamudil, malo pa tudi zato, ker se me poznate, jaz moram ta zadnje trenutke pokam in tudi, če ne bi hotel zamuditi, sem zamujal. In, ker je bilo 5 minut, 6 me že kliče, a boš prišel? To je bila tudi ona, je bila živčna, a bom prišel. Tako je bila živčna, kot sem bil je živčen. In veste, takrat, ko si ti živčen, takole, da ne bo, takrat ljubezen bolj zagrab. Zase se to upam trditi in upal bi se tudi za druge trditi. Lejte, da ne bom pa samo jaz pametval, dejte pa vi v komentar zapisati, če to drži, če ženska kar skoči na te, pa da točno veš, da je noro zaljubljena vate, da tudi, če si mal nesramen do nebo, še bo glih tako s tabo, a je takrat manjša zaljubljenost ali je takrat večja, ker te ženska malo odriva, pa ti nisi siguran, a te ima res rada, a te nima, ali ima morda enega drugega, pa tako naprej. Napišite to v komentar. No, in jaz takrat sem direkt šel, nisem nad zamujal, ampak tako sem zvan, ker sem na zmenke hodil. Sem šel dost prej, tako da sem prišel prej na zmenek, ampak jaz sem se nekje prej, kilometr prej ustavil, počakal in si zračunil točno tako, da sem prišel 2 do 3 minute zamudil. In to je, to se še zdaj upam trditi, fantje, da to je pametno. Fantje in tudi moški. No, in jaz pridem, kaj čakam. Bolj je ura bila 2 ob 2, sva bila zmenjena, bolj sem bil živčen. Unuk je bila, ker se je
poklopilu na 14.00. Panika, tu srce razbije, veste kako, da vam ne morem povedati. Ne? Ajde, bubu, ajde se je normalno, če zamudi 2-3 minute. 3 minute mine, ni bilo, ma se ajde 5 minut je. Dober, pol tam nekje prideš na 8 minut. Pozem pa že se čel gruntati, ja neč, če jo ne bo, jo bom pa poklical, ne, na tist mobitel, ki mi ga je dala. In, ampak pol sem že gruntal, po kukšnem času je pametno, da pokličem, ne. Sajt sem rekel 15 minut, ali ne vem, lejte, to se ne spomnim čisto detalje, ampak vem, spomnim se, da sem rekel, predolg ne smem čakati, ker bom papa kaj spal, ne. Zdaj, če bi še enkrat mu tak primer, bi jaz po 3 minutah poklical, kje si, boš prišla ali ne boš? A ja, ne boš, dober, hvala, grem. Jaz takrat pol po enih 15-20 minutah, lejte, ne spomnim se točno, bi se zlagal, če bi rekel, ko točno, koliko je bilo minut, pokličem na tisto telefonsko. Jaz živjo, a sem tu dobil Valerijo, sem se mogel še ful pripravil, tako, ker jaz imam zmenem, ponovat, če kličeš, ješ dober dan, a lahko dobim, prosim, Valerijo, to bi pa malo tako zgledalo, nisem izdelal glih najbolj za zmenek in sem se ful mogel pripraviti. In na drug stran mečken smeha in ne tole pa ne bo Valerija. Ampak ono, smeh, tak, takoj sem vedel, da je to telefonska številka, da ta punca, ki se je oglasila, je vedla, da bom jaz klical. Je vedla, da se mi je una zlagala, da je dala njeno telefonsko številko na me svojo. In po, jaz sem rekel, po se popravičujem, pomota, hvala, adijo. Jaz vam povem, ene 5 minut nisem mogel tam še sparkler placenje. Tukaj sem bil šokiran, tukaj sem bil razočaran in tukaj sem vam prej govoril, ne, pol me je šele ljubezen zagrabila. Si nisem rekel, ma ko jo je, tako bi danes rekel, ne, če ne misel, pridem, ne misel, bi si tudi rekel, tudi krava je, ker, mislim, če ne paše pridet na zmenek, ja, prekla, ne bom prišla, ne, ne pa samo, da ne prideš, pa še norca se delaš, daš drugo telefonsko. In isto mislim, če fant to punci naredi, ne, tako da ne bo zdaj kdo rekel, da sam punce vidim, kakaj slabe naredijo, ne, ne. Isto, čist popolnoma isto vela to za fante. In jaz se pelem iz unga kraja čist počas proti domu. Bolečina taka, vam povem. In komaj sem čakal, sem rekel, da čim prej mine ta dan, da bo ponedeljek, da jaz v službo pokličem. Pa niti nisem vedel, kako jo bom dubil. A jo bom dubil, ker priimka nisem vedel. Jaz sem vedel samo ime. In čakal, sem rekel, sem da mine, da bo ta dan. Gruntam, kaj će mrdati. In jaz pokličem eno punco, katera je bila vame zaljubljena, sem rekel, neč bom pa zno preživel dan. Da bo lažje minilo, da mečken bo lažje tu češlo. In malo sem vreten tudi gruntov, da bi kašen skok imela, ker je bila lušna, simpatična, zaljubljena vame, mislim se, če zdaj pomislim, tisto punco sem fest napako naredil, ker nisem znobil. Taka simpatična, lušna, res. Škoda. No in greva midva v kino, kino Šiška sva šla, se prav spomni. In me je videla, da sem nekaj čuden in je drezala sploh skozi vame, kaj je, daj povej, kaj je. In potem sem mi kar nekako povedal, kaj se mi naredilo. Seveda sem si s tem prneči šanso za jo, ker sem mi direktno povedal, ne, ti, jaz sem danes s tabo, zato ker me je una za jo. Mislim, tle, tamo, jaz tukaj neumnih stvari nisem nikoli delal.
In ta moje dejanje pove to, kako res sem bil zaljubljen v tisto punco, da se meni drugi šel tu razlagati. Mislim, da se tu ne bi šel nobenemu razlagati, ne. Oni bi razlagal, kako sem ono zaljubljen, pa da ne morem brez nje, zato da bi dubil, ne. No in tis midva se pol zuno razideva. So se tu če pol kasneje ne trika dubla, ko se je s to že vse zaključilo, ampak ni ta nikoli več hotel z mano biti. Nikoli več. Sej, razumljivo, tudi jaz ne bi hotel biti z eno tako punco, ki bi vedel, da je šla z menoj na zmenek, samo zato, ker jo je en drug odjel po domače povedano. Ampak vete, dragi moški, tu se vam je velikat tako vam, tako ka meni naredilo, ne. Doskrat moški pridemo v ženski na vrsto, zato ker eden ali pa celo dva druga sta bila prej v njeni glav, pa pač one dva nista bila za njo zainteresirana, pač ta je pa bil, ne. Tako da iz ono pol greva vsak svoje, se domov odpelem, sam grem domov. In potem čakam drug dan, da bom klical. Daj ne spomnim se točno, ob kjeri uri sem klical, vem, da je bilo hmalo, ne vem, po mojem nisem jo še ob 8 klical, ob 9 sem jo pa sigurno. In kličem jaz. No, moram verjeti, da tole že 22 minut govorim. Me zanima, a me še gledate po 22 minutah? Vam je zanimivo. Boste še gledali naprej? No, naj povem, da ta glavno zadeve šele prihajajo. Najbolj zanimivo, tako da če ste dotle gledali, glejte. Ampak res rad bi videl, če v komentar napišete, ne vem, na polovici sem ali pa na polovici še vedno poslušam. Zdaj, tudi če vam je tole všeč, pa da še niste naročeni na moj YouTube kanal, se naročite, zato da kakšen tak video ne zamudite. To je čist brezplačno, samo kliknite un gumbek, naročite se, pa potem še zvonček. Drugač pa veste, če vam je tale video všeč, jaz imam še par takih videih že posnetih in na YouTubeu so, samo te videi sem jih dal pod privat in vam moram dostop dati, če hočete do njega pridati. Ga ne morete najdeti, niti na YouTubeu, niti na Googleu. Zakaj sem to naredil? Zato, ker te videi so bolj taki, so malo tako, veste, mrz, kdo bi se zgražal na tem, ki se mogoče kje. Ma lejte, poglejte jih, pa bote videli. V glavnem, kje sem bil malo prasec, pa take zadeve, tako da ne bote glih vsi navdušeni nad njim, nad mojim ravnanjem, ampak so pa zanimivi za pogledat. Lejte, dobi pa dostop vsak, ki ga želi, ki mi piše, mislim, lejte, link sem dal tlele opis videa, vi kliknete, tam morate en obrazec spovend in dobite dostop. Ampak jaz vam ga ročno pošlem in želim, da je pravi ime, priimek, zato ker želim vedeti, komu dajem ta dostop, unem hejterjem, ki so najhujši moji, jim ne bom dajal, zato to želim, lejte, me pa drugač nič ne briga, kdo gleda te videe, ampak če se bo pa najdu kakšen tak od unih, ki me ne marajo, ne, pa siguran ne bom dal dostopa. Ampak do zdaj sam dvema nisem dal, tako da najbrž, da ni nobenega razloga, da vam ne bi dal. Link v opisu, pa kliknite, spomnite obrazec, pa dobite. Ene 6-7 takih videov je. No, gremo naprej. Jaz pokličem to punco, jo dobim na telefon. A je to Valerija? Ja. Skako bo če nis prišla? Ja, sem mislil, da to ti ne boš. Kako ne bom, če so se zmenila? Ja, sem mislil, da ne boš. In se spomnim, da je še rekla, ja, se ti to verjetno že kdaj naredilo.
Sem rekel, nikoli, to prvič. Sem se zlagal tu, seveda, ja, ne bom jaz zdaj valjda rekel, ja, že petkrat sem prišel na zmenek, pa ni ženska prišla tu, pol nisi v njenih očeh velik ureden, ne, ker če si en hud mačo, bo vsaka prišla na zmenek, če si pa en revček, ne, te nobena noče, ja, pol se ti pa dogaja tu in ni, da bi se ravno s tem hvalil. No, in potem pa še rečem, zakaj si se pa telefonsko številko zlagala mi? Ja, jaz nimam mobitela, pa sem od kolegice dala. Sem rekel, a una, s katero si bila? Ja, od una. A sem rekel, zato se je tako trapasto smejala. Ne, sem se prav prej pripravil, da bom mal tak napadalen, da ne bom je, pa kje si bila, pa pa tret, pa ja, misla si, da nam prišel, ja, se je prav, pa škoda. Ne, sem bil kar napadalen. Ampak to sem se mogel pripraviti prej. Tako, da nisem neka, kako bi rekel, neka copata izpol. Nič, no in seveda planirano sem tudi mu, zakaj sem jo klical, zato da se probam zmeniti za drugič. Sem rekel, dober, ajde, zdaj nisi prišla, povej, se zmeniva drugič, boš prišla, ne boš prišla, da vem, a se dobiva ali zaključiva tole. Ja, bi se. In se pol zmeniva čez par dni, ne vem, je bilo tu dan, dva, tri ali štir, štir ni bilo, bilo je naslednji dan, čez dva dni ali pa čez tri dni. Se dobiva, greva na pijačko. Vem, da smo nekje v Ljubljani bila. In pol tudi, kaj domov pelem, ustavam nekje. Malo ljubčkanje, mislim ljubčkanje, pa to je bilo že prej, no, to se ni pol, ker sva se dubla, se ni nič velik več branila, je bilo videti, da tudi ne to odgovarja. No, tam iz ceste zapelem na en parkirplac, ne, sem gruntal, da kaj bo. Moja taktika pri ženskah je zmeraj tudi bila, navali čim prej, da greš zno do konca, ker mene ni nobena ženska pustila, ko sem šel zno do konca. Pustile so me tri in z vsem trem nisem šel do konca. Pa bi lahko šel, pa nisem šel. Dve zgodbe so tudi med unem privat zgodbam, te zgodbam, kako se mi to trapasto naredilo, kako sem si uničil. V bistvu vse, ampak to so druge zgodbe. No in jaz sem v pol taktiko, probaj, tišč, na polno probaj. Ampak ni hotla dat. Jaz sem prepričan, da ni hotla dat, zato ker je bila pametna punca in se zavedala, da če bo prehiter dala, da ji bo vrednost pala. In ni dala. No, potem se zmenila, da pride ona v soboto v Afriko, pa pač, da sva skupaj, ne. To sva zdaj že delovala lepo kot par. No, potem pride ona v soboto v Afriko, tle je bil tudi diskoteka Afrika, govorim, da no, te misli, da v kakšno ta pravo Afriko. No, tukaj je bil tudi en moj prijatelj, s katerim sva ga dost skupaj tle v diskoteki prepila. In on je mu takrat tudi punco in smo skupaj ga cel večer žurali, malo pil. Že hmalo na začetku, ne, ona je spila eno džus vodko. Zmerem ona je rekla vodka džus. Mi smo zmerem rekli džus vodka, ona pa vodka džus, tako da... Če bi mi en nekje šlišel v enem lokalu, da en naroči vodka, džus, bi se takoj na nos spomnil. Pa to ne pomeni, da sem zaljubljen, no, ampak bi se. No, in ona ene dve je spila, pa ni hotla več, je rekla, ali moram še domov prideti, ne? Je imela kar delač do doma. Pa je rekel ta kolega, ko boš pa domov hodila? Se boš pri njemu prespala. Budala, nisem več gruntal, da bi ona lahko pri meni prespala. In popreče mi, lej se res ne buš, da pri meni prespala, ko ćeš tu domov hoditi, pa tu brez veze, ne. In je bila hiter za to.
Mi ga tam še malo pijemo, fino se imamo, tudi malo plešemo, un tudi red prav. Fino je bilo, ne? In veste, se tudi spomnim, ne? Takrat prav ljudje so se pogovarjali, kakšno hudo bejbo ima šef diskoteke. Ne, da se zdaj hvalim, da sem v hudo bejbo, ampak hočem povedati, da je bila res dobra. No in pol gremo hmem prespet, seveda zdaj te pol isti postelji spiš, pa da ne, mislim, pol je pa s teboj nekaj narobe, ne. In seveda jaz navalim, ne, in gledajte, sam postelje je bilo treba, mečkanjo razrajcam, jo je zapasalo tako, da si vinslet ne morete in je to bilo divje, divje, divje. Zjutraj vstaneva, tudi sem rekel, seveda spala sva do ene poldne, ne. In pogrem jaz dol v spoden štuk, kjer so bili starši, ne. In mama je nekako najbrž vedela, da imam eno, ki je tudi še brat gor bil, pa je najbrž povedal, ne. In vpraša, imaš eno punco, ne, sem rekel, ja. Je rekla, ja, če bota, bota oba dva na kosilu. Pa sem rekel, verjetno bom vprašal in grem pol jaz na vprašat. Grem na vprašat in ja, je rekla, bom. No in pol smo ti še kosil, tako da sem jo tudi staršem predstavil. Stara mama pokojna je bila takrat živa, sem jo tudi predstavil. Pol ti spojemo in ona gre domov. Je pa bila nekaj slabe volje. Mislim, tako, ni bila uno ful dobre, mislim, ni bila nekaj ful slabe, pa nekaj dobre pa tudi ne. Videlo se je, da jo nekaj žre. Mene dvakrat se mi je morda vprašal, če ki naroje pa rekla, ne. Ok, ona gre pol sebi domov. Zdaj nasleden teden spet hmem pride, pa mislim, da je spet prespala. Ker vem, da je pol bilo enkrat, ki je bila pri meni, ne, sem jo stari mam tudi predstavil. Jaz sem vsako punco, ki sem jo domov pripeljal, ali pa če sem pri meni avto pustila, pa sva pol z mojim avtom šla naprej, ali pa tudi, če je kakšna kolegica do mene prišla, sem zmeraj stari mami rekel, bi bila tale dobra za ta mlado. In moja stara mama pa je že tam proti 90-tem šla, pa je bila pametna. Veste, kaj imela odgovor? Če bo zate dobra, bo tudi zame. Zakaj sem to stari mami skozi predstavljal te ženske? Zato, ker ona se je tako želela, da bi imela prav vnuke in se je tudi tako želela in tudi doskrat, kje imaš kakšno, si či za nič, pri teh letih mogu že otroke med. Moja stara mama je bila faca, huda faca, res, tako da mi je žal za njo. No in tudi to jo predstavim in daj bi še bilo glih nekaj tako bo dobra za ta mlado, pa je glih tako modro odgovorila, če bo za te, bo tudi za me. No in pogrem jaz pa zapit dol pojne in pridem jaz dol, stara mama tam televizijo gleda in ko vidi, da sem jaz prišel, stane, pride do mene. Prav ti, Tom, sem rekel, kaj? Prav, tele se pa merkej, tale po prsti hod, take, ki po prsti hodijo, so žleht. Jaz sem mislil, da moc njega umrl. Ampak je imela stara mama prav. Je bila malo žleht, mislim žleht. Ja, je bila. Kot na ta račun smo se kukat, smo se smejali, ko sem to prepodval. No, to je bila pol neka resna ljubav. Jaz sem to res resno razmišljal z njo. In takrat sem se z bratom pa z njegovo pogovarjal, da gremo na potovanje.
Ne bom povedal kam, zato ker se sem rekel, nočem časa izdati, zato da je manj možnosti, da bi se kje ta oseba spoznala. Sem rekel, še ta prijatelj, ki je tam zraven, ki smo ga pil takrat, ki je predlagal, da naj pri meni prespi, še ta, če bi tole poslušal, najbrž ne bi vedel, za katera se gre. Razen, če bi ona sama poslušala. No, in jaz, brat, pa njegova, smo imeli plan, da gremo na potovanje za en mesec. In jaz sem rekel tudi ne, sem rekel, bi šla ti tudi na potovanje, sem rekel, lej, ti ješ častim. Ne, tako da vidite, sem tudi jaz bil, da je ženski pripravljen, ki ona, ja, bi šla. No, en mesec preden je bil pred odhodom, ker to včasih sem jaz letalske karte 3 mesece prej rezerviral. Ne? Ampak je bilo tako, da letalsko karto si rezerviral, plačati si je mogel po 14 dni pred odhodom in če nisi plačal, je enostavno propala. In nisi mu nobenih stroškov nič. In je bila za njo že rezervirana karta, samo še plačana. Ne? Tako da sem pač tisto, kar sem odpovedal, nisem pol nič plačal, smo sem za njo odpovedali, oziroma niti nič odpovedali, 3 karte smo plačali, 1 nismo. No in pol ta zadnji vikend, ko sem bil doma, sva se zmenila, da bo v nedelo k meni prišla, da ne bo prišla v soboto zvečer, ampak da bo prišla v nedelo, ker jaz ostanem k meni domov, da sva še ta zadnji dan preden jaz grem. A ja, sem sploh povedal, nisem povedal. Ja, ne se je pol zgodila ena tragedija in doma v družini in ni mogla iti. In to se je res zgodilo in res ni mogla jeti. Tako da tudi jaz ne bi šel, če bi se mi to naredilo, kar se ne je naredil. Jaz sem to razumel, sem rekel, lej, ampak jaz sem zdaj tudi z bratom že zmenjen, sem rekel, lej, jaz moram iti, a tam od, če grem, je rekla, ne, vse ok. Sem rekel, dobro, lej, veš, meni tudi te potovanja ful pomenijo. Pa so mi res, ne, in tudi, lejte, se sem razlagal, jaz na potovanjih se nisem nikoli še ženskam ukvarjal, tako da zrem na potovanje, zaradi potovanja, ne zato, da bom neke ženske preganjal. No in videl se pol zmenila, da bo una, v ponedeljek smo imeli odhod, zjutraj, mislim, ob 10 smo mogli jeti od doma do Benetk, let smo imeli pa pol iz Benetk v Amsterdam, pol pa z Amsterdama naprej. No, in midva sva se zmenila, da se vidva, da bo prišla v nedeljo k meni. Po 12. uri, kadar je bo pasalo. In nedela, ura 12, jaz se tudi že malo zrihtam, da bo prišla, čakam. Ni bilo. Telefona še vedno ni imela, mobitela, tako da jo nisem mogel poklicati. In ne bote verjeli, tudi doma stacionarnega telefona ni imela. Zato, ker je kao brat naredil 50 metrov stran novo bajto in so bratu, ki mu neki privat ali kako, odstopili starši telefonsko številko, da je on mu. To so bili še uni časi, ki nisi dobil telefonske številke, tako kaj dobiš. Danes ne. Jaz vem, da ljudje so včasih telefon 10 let. Čakali. No, tako da hotel sem samo to reči, da pač jo niti nisem mogel poklicati, kje si, kdaj prideš. In ješ čakal. Čakal do ene 4, nije še zmeral, ne. Živčen kastu mater. Neč pol, se je srečen, neč bom jaz brata poklical. Kličem, dobar dan, Tomaš pri telefonu, lahko dobim Valerijo. Ja, ne pa ni tle. Me kar malo napis, do koga kličem, kaj da bi jaz mogel vedeti, mislim. Si sem vedel, ampak tak, fuken to njemu, no. Samo je videlo, da, ne vem, tečen.
ne vem zakaj, a ga baba dvih razjezila ali kaj bilo. No, in nič, nije, spet, kaj, v ponedeljke bom v službo poklical, preden grem. Jaz sem tu vzel, kot da me je pustila, sem rekel, konc je. Pak dobro, sem bil tudi jezen na no, sem rekel, sej potovanje mi ne bi pokvarila, ne, mislim, ajd. Lejte, ne vem, kaj bi bilo pametno za no, da naredi, ne vem, lejte. Se nekaj zmisla, da v nedelo ne more, ne vem, ampak bi bilo spet čudno, da se ne vidva preden greva, ne vem, čem je bil problem. No in jaz polju seveda kličem pred zutre ob osmih, jaz v kaj nis prišla. Ja, sem imel občutek, da nimaš ti želje, da bi jaz prišla. Sem rekel pa, odkje ti ta občutek, ne, rekla bi pol, ti, lej, ne želim se videti. Ja, mislim, uno, veste, ki moškega, kaj, povejte, kaj vas najbolj razježi pri ženskah. Tisto, ki kar nekaj lupetajo, ne, mislim, ja, sem misla, da ti nočeš, da pridem. Ja, pisaj, če tako misla, bi rekla, ti veš kaj, meni se zdi, da ti nimaš nobene posebne želje, da bi se mi dva videla, povej, a hočeš, da prideš, ali nočem, da pridem? In sem rekel, ti lej. Meni se zdi, da ti želiš, da je konc. Lej, pa ne glede na to, da grem na potovanje, lej, ti mi, te prosim, mi popravic povej, konc je. Sem rekel, lej, ne glede na to, da mi još malo potovanje uničila, raj vidim, da mi zdaj poveš, ker pa da mi poveš, ker bom domu prišel, pa boš rekla, konec je. Sem rekel, lej, raj vidim, da mi zdaj poveš. In rekla, ne želim jaz konc. Sem rekel, res, je rekla, res. No, in pol sem se malo še spovedal, kako jo imam rad. Seveda tudi una nazaj, zdaj, a je bilo iskreno ali ni bilo, ne vem, karkoli bi rekel, bi se zlagal. No, in so se zmenila, da jo bom kdaj poklical v službo, pa kakšen faks, da jo bom poslal. Zato, ker takrat so bili drugi časi, ne sem povem, da je to več kot 20 let nazaj in takrat klicati iz ene države, iz Azije ali pa Južne Amerike je bilo bistveno težje, kot da nas si mogel neke pošte iskati, govorilence. No in jaz, ko sem tam bil, ne, sem probal jo klicati, pa ni bilo. Nikoli ni to delalo. Ene dvakrat je tudi celo zvonilo, pa se ona ni oglasila, tako da pač žal. Tako da jaz pol grem na to potovanje. In začelo se tudi zelo klavrno. Pol ure preden sem v doma šel, zakašljam. Me uno začel mečkim grlo bolt in tudi tist način me je začel grlo bolt, ker vem, da sem pol zbolim. Se rekel, In pri, že na pot sem bil tako slab. Pa je rekel, bratlej, bomo mi kupili v Benetkah en viski, pa boš malo poplahnil, pa bo boljš. In res mi kupimo en viski, un 3 deci ali pa pol litra je bilo čiva svem, da je bil. Jaz res malo poplahnem, malo sem se še napil od tega in je bilo res malo boljš. Pridemo v Amsterdam za crkant bolan jest. Jaz sem samo pol razmišljal tu, da se moram zdravega delati, da me bo sploh na avion pustil. In spomnim se, na avionu sem bil mrtv. Na avionu nisem čist nič pojil. Pa veste, kakšen imam jaz apetit, koliko jaz jem.
In spomnim se, da je šel brat na vece in jaz spim, njegova me pa zbudiva prav, ti, dol bomo pal. Je bila turbulenca taka huda, da je kar avion zvijalo. Veste, kva sem rekel? Mi je čisto se glih, ker sem tako bolan, da tudi če umrem, mi je čisto se glih. In po mi preletimo, pa se lahko povem katero državo, v Ekvador, preletimo v Ekvador, je smrt bolan. En dan sem samo ležal v hotelu, pa ene tablete mi je brat šel, mi jih je več različen, sem rekel, prines več različnega, nekaj smo pa tudi seboj imeli, ampak smo imeli unita veliki prtlagi, ne, tako da smo popošli. Jaz sem se do besedno, mislim, jaz sem tablete, rekel, preventivno sem jih vzel in aspirin in lekadol in vse, sem rekel, več kaj bo, bolj bo pomagal. Posta tam v lekarni sta dubla tudi en antibiotik in kaj, tako da pol nasleden dan je bilo malo boljš. In spomnim se, da sem se šel sprehoditi po Kito to. To je bil drugi dan, prvi dan se nisem ven premaknil. In ful simpatičen mest, ful mi je bilo lušno, ful sem se dober počutil. In tle, v tem času teh dveh, ki ta bolezen bila, dajte po pravici povem, da se na to punco nisem nad spomnil, ker me je vse to bolel, sem si najbolj želel umrti. Tukaj je bilo hudo. No in nič, pot pa seveda Ekvador, nova država. Hmal smo šli v en kraj, Vanjos se imenoval, ker smo šli pod hrib Chimborazo. In mislim, to je bilo vse nekaj novega zame. Čeprav nisem bil takrat niti 20% tukaj navdušen nad potovanjem, kakor sem zdaj, ampak sem bil nekaj, ne? Fantastično je bilo, no. No in jaz pol te ženski kličem, klicat sem je probal kar velikat v službo, je bilo tudi težko zaradi časovne razlike, ne? Čez dan si nekam šel in tam se je tam, ki je bila pri nas ura 12, je bila pri nas 6, oziroma ki je bila 2, je bila tam 8, bil jaz lahko poklical, pa sem nekje bil na trekingu, v hribih, ne vem kje, ker sem pozno zvečer jaz prišel domov, je bila tam pa tudi že ura 3 pri nas doma, pa tudi ni bilo več v službi, ne. No in sem mi pol faks poslal in prav spomnim se z tega mesta, Vanjos, Banos se napiše, ne vem, če sem prav izgovoril, in pošlem je s faks. No, potem se pa spomnim, nasleden dan smo šli pa na ta Chimborazo. Chimborazo je pa 6300 metrov visoka gora, se nismo šli na vrh, najeli smo en džip, da nas je pelal do 4800 metrov, potem smo pa iz 4800 smo šli pa do ene koče, ki je pa na približno 5000 metrov. 200 metrov smo naredili, neč, pa gledajte, jaz sem bil na 5000 metrov in sem se veselil tega in tudi bila je ful lepa pokrajina in tam na unem pick-upu, veste, tu smo se kar od zadej pelali na Kesonu, ne, sta bila še dva, sta bila Nemca ali pa Nizozemca, po mojem sta bila Nemca in one dva sta šla za 6 mest, sta potovali po Južni Ameriki in sta tudi one dva sta šla prav gor do vrha, z ruzaki, vse tako, jaz sem jih občudoval, sem rekel, vasta, carja, tudi, ko smo se malo pogovarjali, ne, sta se ful pohvalila, kva je življenje lepo, nikako tako sta se hvalila, ko se zdaj jaz hvalim, ko sem kje na potovanju, ko mi je res to lepo, da vam to ne morem opisati. No, in spomnim se, da ko smo šli z tega Chimboraza, ko sem bil pol navdušen, pol pridemo ke v hotel v tem Vanjosu, sem se podločil, sem rekel, ne bo mene ta jebala. Jaz jo bom skenslal, oziroma jo ne bom skenslal, ne bom mi več pisal, ne bom mi več klical, neči ne bom rekel,
kar se mene tiče, sva končala. Ampak moram po pravici povedati, ne, zakaj sem jaz tudi tako razmišljal. Zato, ker sem bil 90%, da ko bom jaz domov, da je itak konc. In ko bom jaz domov prišel, pa bom poklical, bom rekel, ti, Valerija, doma sem se bi kaj dubla, pa bo ona rekla, e, veš, sem malo razmisla, ne bi jaz ba s tabo. In sem rekel, raj, jaz no pustim, ko ona mene. In nisem pol nič. Še spomnim se, bratu, sem rekel, končujem z njo. Kaj je mi treba, da bo mene ta baba zajebavala? Ne. Pa tle živčen na potovanju, pa um, pa trece, sem mu malo prav, ne. No, in jaz pol, potovanje mine, en mesec smo bili, priznam, da je bil domotožje, na trenutke kar hud, pa ne zaradi te punce, pač domotožje je bil, lejte se, jaz sem prepričan, da veliko ljudi se laže glede domotožja, ne. Sej sem se tudi jaz, ne. Veste, da nisem pol doma rekel, joj, sem mu hud domotožje, pa sem ga mu. Pač takrat sem mu še diskoteko doma, najhujše bil čez vikend, da sem si rekel, joj, sem tle v Ekvadorju pa Peruju, tudi smo šli Ekvador, pa pa še Peru, jaz da bi bil v diskoteki zdaj petek, sobota zvečer, ne. No, ampak, dobro, bil sem in potem pridem domov. Na to punco čist, preprosto, res pozabil sem. Čeprav sem bil zaljubljen in no, in tudi, ne, tako punco ne možeš kaj pozabiti, mislim, ker ste neko tako lušno, je lušno bet, ne. No, in povem što naj, vem, mami je bilo sumljivo, za koja se neč ne vidim znova, ne, neč ne pride več pa tu, in je mama gruntala, pustila ga je. In vem, da če kdo men kaj rekel, ali brat, ali oče, ali sestre, mama, pa puste ga, ker ne vidite, da je živčen, da ima probleme. Mama je mislila, da je ona mene pustila. Pa dobro, se bi lahko tudi vzel, da je ona mene pustila, ker, vejte, ni nekih fejs hudih čustev najbrž do mene gojila. No, in mami sem se smilil, pol pa enkrat, po mojem je bilo ene 3 tedne, ko sem že domov prišel, mama vsa vesela. Valerija te je klicala. Mislim, ne vem, zakaj me ni na mobitel klicala, je služben telefon šparala lepo, ne, v doma ni mogla klicati, ker ni imela telefona. Kliče, ne, kje sem jaz, če sem prišel domov, je rekla mama, jo, prišel že 3 tedne, on to tret pa rekla, da ne jo pokličem, ne. No in potem jo sklical splet v službo, je rekla, zakaj pa nisi poklical, ko sem prišel, jaz sem rekel, lej, jaz sem bil prepričan, da ti hočeš konc in hočem te klicati zato, da mi boš rekla, ti ne bi bila več s tabo. Ona, ne, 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 ne. No, hajt sem rekel, lušna punca, zakaj ne? Pa tudi, aj ti je bilo malo ljubezni, lažen, zato sem prej, ko sem rekel, da nije bilo nekih čustv. A, so bile, so bile. No, in se zmenila, da se dobiva, nekaj greva, lušno malo. Une stvari počneva, v avtu seveda sem jaz to zmeram počel. No in jaz predlagam, se rekel, ti, bi šla ti z menoj, bi šla med tednom, ne, med vikendom, jaz nisem mogel, ker sem v diskoteka. Šla malo na morje v Piran, ker tam foter ima en stanovanje v Piranu. Ja, je rekla, šla, šla. Se rekel, dej povej, kdaj bi lahko, kdaj dopust dobiš, pa greva. No in ona se pol zmeni za 2 dni dopusta, to pomeni, da tam 2krat spiva, ne. In se dogovoriva, jaz grem pujo in mi 2 proti Piranu,
telefon in me kliče teta. Ona me je Tomi klicala. Tomi, veš, jutri imaš un pregled, ki sem te naročila. In veste, da prej sem šel tole snemat, ker si tudi jaz malo uporne točke napišem, da ki ne pozabim, sem gruntal, na kakšen pregled sem bil jaz naročen. Teta je nekaj videla na meni, da ni nekaj, da po mojem, da je bilo nekaj za kožo. Ne vem. Ne spomnim se, res se ne spomnim. Ker moja teta je bila taka, ona tuk privat dohtarju, kakor jih je moja teta obiskala, jih ni noben v Sloveniji, sem garantiran. In ona pravi, da ne boš jutri pozabil. Ali je šlo zaradi spadanje las? Mogoče, da je to šlo. Ker, ko sem z vojske prišel, so mi ful izpadale lase, ker sem tam bil mu, bolan sem bil, zlatenca sem imel. Pa to je bilo že kar nekaj od vojske naprej. Ne vem, res se nas spomnim. Jutri imaš to. Joj, sem rekel pa gli zdaj. Tako da pol sva s to punco sam eno noč prespala, pa sva pol krh malo mogla iti domov tist dan, da sem jaz ta pregled ujel, ker ne bi bilo lepo, ker tega privat dohtarja poznala in bi bilo pol čudno, da ne bi šel. No, in takrat so se s to punco zadnjič videla. Jaz se pol nisem več poklical, ona pa tudi mene, ne? Ne vem, zakaj jo nisem. Moja velika napaka je bila, ko sem bil tole mlad, pa samo neke punce, bom rekel, neke so bile lušne, neke so bile simpatične, neke so bile dobre. Pa mi je bilo lušno z njim. Ampak jaz sem se to z njim samo dubil. Pa so avto malo počela tiste stvari, se malo pogovarjala. Zelo malo sem jih pa, ne vem, pelal na morje. Pa užival z njim, nar sem imel, sva lahko ven hodila na dobre večerje, pa pa tret. Uhran takrat, če nisem bil, ne. Nar imam tudi, ne sem, sem uhran. To mi je žal, da nisem izkoristil, ne. Tako žensko, ki je bila ta, mislim, govorim o lepoti. Joj, danes bi v Beograd leto pujo, ne? Takrat pa kar nisem je več dano. Predobar je šlo, ne? Tako da mi je žal, da se tako končalo, če sem čist iskren, ne? Zdaj, drugač ne. Drugač pa mogoče hvala Bogu, da ni kaj več ratalo, ker pri taki punci se ti lahko malo zmeša. Povedala mi je eno zgodbo, ne bom, zelo zanimiva zgodba. Zelo, zelo, zelo. Mislim, če bi mu možnost je povedati tako, da ne noben tu spoznal, bi jo z veseljem povedal, tako je pa ne morem. Glejte, v te punce hočem biti pošten. Ampak en fant je zaradi nje samo mor naredil. Hodila sta, koga je pa ona pustila. Pa, da ne bo kdo narobe z razumu, nočem reči, da je bila ona kriva. Ampak zaradi nje jo je naredil, zato ker je bil toliko zaljubljen. Pač ona pa ni hotla več z njemu biti. Ampak hočem reči ne, dobra je bila, tukaj je bila dobra, tukaj je bila lepa, mislim, ne dobra, tukaj je bila lepa in znala, tudi pametna je bila, znala je narediti, da se je moški v noro zaljubil in pa se človeku zmeša. Zdaj se sem tudi s take primere. In tak primer sem imel zelo dober, ki ga tu je ena redkih stvari, ki jih nisem povedal še v živo, bom pa to upisal v knjigi.
moram neki knjigo pišem in moram neki za knjigo prešparati. Tako da, če hočete prebrati začetek te knjige, je tudi link v opisu, moram pa zapisati, ker pol pozabim dati link in pol me kregate. Umenjaš, da je link, pol ga pa ni. To me zdaj ena gospa fejs nadrla in se ji zahvaljujem, ki je imela čist prav. Tako da vidite, zdaj si pa zapisujem, da nam slučajno pozabim. Tako da, Bog ve, kaj bi se meni naredilo, če bi z uno žensko res bila neka res navezana. No, mogoče bi bil pa srečno poročen še zdaj, mu tri otroke. Če bi bili pametni po meni, pa lepi po njej, kakšni otroci bi to bili, pa tudi delovni po meni, rečemo, ne. Tako da nikoli ne veš, kaj ti to prinese, ampak ženske nekaj ne vejo, oziroma ne, sej sam majhen procent moških je toliko pametnih. Hotel sem pa to reči, da moški ženske ločimo na dve skupine. Ene so ženske, s katerimi je lušno početi tiste stvari, pa nikakor ne pomisliš, da bi z njo mu kakšno resno zvezo še manj poroka otroc. Pomaš pa ženske, ki mogoče mečken manj lušno tiste stvari početi, ampak veš, da bo dobra žena, da bo dobra mama, da je pridna, da je poštena in tako naprej. In ta je spadala v ono ta prvo skupino, po mojem. Tako da, mogoče celo dobro, da sem inač razvilo. Mogoče se pa to laže. Drugač pa tiste čase sem bil tudi jaz čuden, fejst. Ranjen, bom rekel, ne. Moja zgodba je taka, da bom čist na hiter povedal, ampak če hočete več teh mojih zgodb slišati, zakaj sem tak ratal, kakor vam bom zdaj povedal, da sem ratal, dejte, imate tle v opisu videa link, pa dobote dostop do teh mojih privat videov, tam vse povem brez dlake na jezika, na jeziku. Lejte, jaz nisem nikoli hotel biti neka kazanova, neki jebač po domače povedano, ki bo ženske menil. Ker sem prvo punco dubil, sem rekel, to je to, s to se bom poročil, motroke in to je to. Ampak ta punca me je pustila po enem mesecu. Pojma nisem mu zakaj. Zdaj vem, zakaj me je pustila. Pa je ona mene najprej usvajala. Zato, ker prej sem bil sproščen, pa sem se pa zaljubil, bi pa sem znobil, pa sem, da sem se znobjemal, pa ljubčkov, pa sem bil zadovoljen. In ona je pa rekla, ja veš, jaz sem čist drugačna, kot ti, jaz sem rada v družbi, ti si pa tak bil zadržan. Pa je ona desetkrat bil zadržana bila. Samo lejte, lejte, take posebno mlade punce hočejo neke frajere, ki je glasen. Tudi ne, pri meni v diskoteki sem videl. Ja, mnogo prej je un petelen, ki se je tam skus pretepil v dubu žensko, ki pa je en miren fant, ki je Coca-Cola za šankom pil. No, in mene tata prva me pustila. Po 14 dni me pa pokliče, da ne more več z mano zdržati, če bi bil še zno. Jaz seveda bi bil, sej mi ni živ brez tebe, sem ji rekel. Manjkaj teden je bila z mano, pa me je spet pustila. No, to zgodbo celo tudi tam povem, med privat videi je, tako da, dejte, kliknite link, spomnite obrazac in bote dobili dostop do vseh teh videov. Pol sem je tudi hvala naredilo sem enomu, ko sem mislil, da sva par, pa sploh nisva bila, to sem samo jaz mislil, da sva bila,
in pol sem jo z enem drugim dobil. In ona me je hotela prepričati, da je to čisto normalno. In pol sem pa ratil na ženske, jezen, in pol so ga tudi une najebale, ker so bile v redu punce. Sem pa začel se družiti z enemu starejšimu, ki sem mu pojambral, da nisem prebolil še te, pa je to minilo 2 let. Pa rekel, ti samo nekaj se zapomen. Točno tako mi je rekel, lejte, teh besed nam nikoli pozabil. Bolj, kaj jebaš babe, raj te imajo. Pa, veste se, mene psihologija zmeraj zanimala. In mi niti ni bilo treba tu nekaj testirati, ker sem nekaj v te smeri že delal, pa sem vedel, da je tako. Ampak to, kar mi pa še on rekel, je bilo pa samo dodatno. In točno tako je on delal. In on je mu žensk tu, da ne morete verjeti. Pa ni bil Brad Pitt. In jaz sem bil pol žlekt vseh žensk, čim bolj sem jih menal. In, ampak to sem delal zato, ker sem bil ranjen. Ne. Jaz sem tam sicer izpadal neki frajer pred kolegi. In ravno 2 dni nazaj delam tamle za računalnikom in en prijatelj, ki zdaj živi čist nekje druge, je prišel Trebne, prijatelj iz mladih let, prišel Trebne, se presede zraven, se malo pogovarjajo. Pa je rekel, ti si bil kar frajer za ženske, pa to vseh mu. Sem rekel, ti veš koga, bil sem frajer v vaših očeh, sem rekel, dobro, se tu sem tudi hodil, pa v očeh žensk, ampak tu, kar sem jaz počel, to so bili klici na pomoč. To je bilo tisto razočaranje zaradi vseh tistih nesrečnih zvez, najbolj zaradi ta prve, pa tudi zaradi une, ki sem jo z drugim dobil. Pa pol še ena vmes je bila taka, pa še par malo slabših izkušenj. In tudi to dejstvo, ne, da sem velik žensk. Ampak nisem pa une ta prave najdu, katera bi bila za resno zvezo. Čeprav, če zdaj gruntam, veliko je bilo teh za resno zveza. Vsaj 10, za katere mi je žal, da nisem mogoče z njim danes poročen. Ampak tiste takrat nisem videl. Sem bil zaljubljen v tiste, ki me niso hotle. Bedak. Tako da, fantje, če tole gledate, sem rekel na začetku, da se bote mogoče lahko z tega videa tudi kaj naučen. Lejte, ni vse v lepoti. Pozamte tisto žensko, ki je mogoče malo manj privlačna, ki ima vas rada, ki bo vesela, ki bo imela v glav. Madonna, ta bolj zgleda, ki je jaz, tako da je lahko vesela, ki ga je dobila. Ne pa, da dobite vi žensko, ki zgleda za 2 ranga boljš, ki vi, in poste skozi v strahu. A te bo pustila, ali te ne bo, pa tako naprej. Pa to, če dobro je, vsi usvajajo. Veste, slab trenutek, nekje na šihtu, en sodelovc pa sproščen, zajeban tu, tret pa, un ima cajt nekje, morda na enem šihtu v javni upravi, kjer se nič ne dela, imajo 7 ur na dan cajt usvajati, enkrat bo ratalo. Tako da, malo sem zašel, ampak hotel sem povedati, da sem tudi jaz bil čuden, nezrel. Tako da verjetem, kar fino, da sem idva takrat stole, nikako nisva skupaj najdla. Ker, če bi šla mogoče eno samo trpljenje, kreganje, kaj veš, bude celo pretepanje, veste, za kuk. Zakuk je tega nasilja, pretepanje, ne? So zdaj švišal za eno bivšo. In ona gre k doktorju, ki je pretepena, in njen mož. Vse tukaj pretepata. Žalostno, tako da
v takem primeru je boljš, da, da se ni išlo, pa hvala Bogu, nekih otrok imela, ki bi sam trpel v tem kregu, pa še na koncu bi mi najbrž kar denarja pobrala. Tako da... No, nisem ta zadnjič videl to punco, takrat, ko sva šla iz Pirana. Videl sem jo še enkrat v eni diskoteki, ampak takrat, tudi takrat sem bil še čuden. Sem čakal, da bo una do mene prišla in sem se delal kao, jaz sem jo takoj spoznal, se sigurno tudi ona mena in jaz sem se delal kao, ne, kao una mene spozna, pa pride ona do mene, ne jaz do no, da ne. Una je največ pa isto gruntala in nisem jaz no, niti pogledal ne, niti ona mene, kada se ne poznava. Tako da zadnjič sem jo videl, takrat ampak pogovarjal sem se zadnjič, pa pač takrat, ko sem rekel, ko so šla spirana. Ne bote verjeli, še slike nimam nobene nene. Ker veste, v tistih cajtih ni bilo pametnih telefonov, ni bilo digitalnih fotoaparatov, oziroma so prihajali, ampak to so bili tako dragi, da vam povedati ne morem, ne. Ja, tako da... Lepi spomini. Vem, da bom par komentarjev dobil tukaj. Zakaj te zgodbice govorim? Da moraš gledati naprej, ne nazaj. Ejte, tega se jaz vsega zavedam. Ampak... Te zgodbice so zanimive. Če tist, ki tole gleda, če si gledal uro pa 12 minut, pol te je bilo zanimivo. In zakaj ne bi jaz tako zgodbico povedal? Pol tole mi je tudi neke vrste dnevnik, kom star 90 ali pa 100 let bom tole gledal, pa se bom smejal, ki bo na YouTube-u, ker bi drugače že pozabil. In zdaj je ta zadnji čas, da to obnovim in da vidim čisto sladko v tem. Sej. Na televiziji imaš stukat večje neumnosti, pa pusloven jezija. Tako da že najprej tem hejterjem odgovorim in ni tudi ta moja zgodba, ni ti kdo prav se hvališ s tem. Hočem se pa izhvaliti. Kar se žensk tiče, se s njim nič kaj zahvaliti. Jaz sem tisti, ki najbolj takratko potegnil. Ta prijatelj, on je šli biti približno ne tako dober ženskam, kaj jaz. Ampak on je poročen. Ma 3 otroke. Lepo družino, jaz pa nimam. Tako da i s tem se snimam čiske hvalit. Gdje sam vse na robe pelov. Bil sam par let u čeh drugih frajer, sam sam pa skus neki trpu. Skus neke nesrečne ljubezni, skus neki ljubezanski problemi. In lejte, red bi bil še enkrat mlad. Ampak pod pogojem, nikakor pa ne bi hotel, da bi bil zelo še enkrat star 15 let, pa da moram vse te ljubezenske probleme čezdati. Tako da, če je kakšna prednost, zdaj, ko sem starejši, je pa ta, da nemam teh ljubezenskih težav, ker je tako svet veliko lepši. In tudi, ko vidiš kakšnega mladega, popolnoma naveličenega življenja, vsega, kdaj pomislim, da je len, pa tako naprej, ampak pol si pa rečem, morda je pa v eno punco noro zaljubljen,
morda ga je pustila, sej ne more človek nič, sej tudi jaz nisem mogel nič. Veste, da ki me je ta prva punca pustila, da sem mu en mesec, sem bil star 18 let pa pol, sem mogel vsak dan, preden sem šel spat, sem enega takrat, ki ga potegnil. Pri 18 letih, ker drugače nisem mogel zaspati. Zdaj, če tu pomislim, kakšni težki časi, star sem bil 18 pa pol, ki bi mi moglo biti v življenju najlepš. Me pa ena sama muka. Veste, to se spominjamo mi, ki smo toliko stari, ali pa še unike več, ali pa unike manj. Pa joj, kako je bilo lušno, ko smo bili mladi. Ma brez veze je bilo, ker so bili skus neki ljubezenski problemi. Drugače je bilo super, ja, samo ko bi lahko izklopil te ljubezenske probleme. Več, pa kakor sem rekel, pa v tistih privat videih link imate v opisu. Hvala, ker ste tole gledali do konca. Če še niste naročeni na moj kanal, pa vam je bil ta video všeč, po mojem vam je bil, če ste do zdaj gledali do konca, dajte se naročiti na njega, samo gumbek, naročite se, pa potem še zvonček, popolnoma, brezplačno. Lejte, meni je tu signal, da so vam moje vsebine všeč in bom zato še več snemal. Pa seveda tudi kakšne druge videe še pogledajte. Sem že bliz 1000 video je na mojem YouTube kanalu. Tako da ful hvala, no, pa dajte še to napisati, koliko vam je ta video bil všeč. S kakšno oceno bi ga ocenil, pa če želite, da še kakšnega takega posnamem. Lejte, če bo odziv dober, lahko takoj še ne 2-3 posnamem. Hvala, adijo, lepo se imejte.